Če lahko jaz enostavno zaslužim več kot 40 tisoč evrov prihodka na teden preko Amazona, tukaj lahko vidiš številke in realne podatke iz prakse, potem lahko uspe tudi tebi. Prijavi se na brezplačni webinar, čakajo te res prave informacije iz prakse od nekoga, ki v tem trenutku uspešno prodaja na Amazonu.